Zdaj, če se večkrat bolj natančno dotaknem posameznih področij, bi začela s podnebnimi spremembami, ker se mi pač zdijo najpomembnejše. Tu je v koalicijskem sporazumu zaveza, da se oblikuje urad za podnebne spremembe in da bo pripravljen državni akcijski načrt za prilagajanje podnebnim spremembam. Kot sem dejala, urad je ustanovljen, to je dobro. Želimo si pa, da bi začel čim prej delati in želimo si, da bi imel takšne pristojnosti, da bi dejansko lahko uspešno koordiniral tudi vsa ministrstva, ki so odgovorna in bodo odgovorna za tako ukrepanje, ker zaenkrat iz pristojnosti urada tega ni videti. Druga zaveza, da bo narejen državni akcijski načrt, ni uresničena, je pa v načrtu vlade, v normativnem programu dela vlade napisano, da bo vlada pripravila zakon o podnebnih spremembah. Žal je bil rok premaknen za 5 mesecev in naše mnenje je, da to je tista naloga, ki bi jo dejansko vlada morala opraviti, ministrstvo, potem vlada in potem seveda tudi državni zbor, kajti tak zakon potrebujemo. Želimo si pa, da bi ministrstvo prestopilo meje koalicijskega sporazuma, ki omenja samo prilagajanje na podnebne spremembe in pripravilo celovit pristop, torej tudi omejevanje izpustov toplogrednih plinov. S tem je tesno povezano področje trajnostnega razvoja. Tu s trajnostnim razvojem se pravzaprav uresničujejo zaveze in tu so v koalicijskem sporazumu obljube o zelenih javnih naročilih, potem o razvoju področja Natura 2000, potem spodbude na področju, pri spodbude na področju obnovljivih virov energije, učinkovite rabe energije, potem elektronskega poslovanja, dela na domu in tako naprej. No, tu ocenjujemo, da ni vlada žal nič naredila na tem področju, razne ene izjeme. Zakon o Triglavskem narodnem parku je predložen v obravnavo državnemu zboru. Pri prostorski politiki smo imeli kar precej razprave v odboru in ugotavljamo, da vlada tu, ministrstvo tu ni naredilo mnogo. V proceduri je pravkar novela zakona o prostorskem načrtovanju. Menimo, da tu Slovenija mora narediti korak aktivni prostorski politiki in dejansko preučiti postopke, ki jih imamo sedaj glede učinkovitosti in preglednosti, ter na osnovi tega potem tudi predlagati spremembe. Tu bi posebej opozorila na problem potrjevanja občinskih prostorskih načrtov, kajti od tega so potem odvisne tudi nadaljne investicije, nenazadnje tudi črpanje evropskih sredstev in tu so bile pred nedavnim samo 4 občine, ki so imele take načrte potrjene, zdaj mislim, da sta 2 več, skratka mnogo premalo in glede na naše informacije je to potrjevanje bolj zastaja na ministrstvu, kot pa da bi bile občine neuspešne pri njihovi pripravi. No, še eno področje moram izvzeti, čeprav spada med ukrepe trajnostnega razvoja in ukrepanje na področju podnebnih sprememb, to pa je spodbujanje energetsko učinkovite gradnje z večjimi deleži obnovljivih virov energije. Tudi to je bila ena od koalicijskih obljub, in mi ugotavljamo, da nekaj razpisov na to temo je bilo pripravljenih. Žal pa prav z tega področja dobivamo največ informacij potencialnih investitorjev, da si želijo tu bistveno več spodbud, bolj fleksibilen sistem, predvsem pa sistem, ki jim bo pomagal uresničiti te investicije. No, doslej so bili to tudi v glavnem razpisi, ki so vključevali večje stavbe, ne pa tudi posameznikov, se pravi investitorjev kot fizičnih oseb. Tako da na koncu bi jaz zaključila, da si želimo torej, da minister sam pri sebi spozna, da je minister za okolje in prostor, da se tu osebno zavzame, da bo ministrstvo igralo aktivnejšo vlogo,
da se osebno zavzame za celovit pristop na ukrepanje na področju podnebnih sprememb in da seveda tu je treba tudi čim prej ustrezno oblikovati tudi spodbude investitorjem, tako fizičnim kot tudi pravnim osebam, čim prej tudi uresničiti obljubo glede zelenih javnih naročil. Potem seveda, da minister zastavi tudi svojo osebno besedo in čas za upravljanje področja prostorskega urejanja. Kot sem že omenila, so tu postopki potrjevanja, postopki za umeščanje objektov v prostor. Želimo pa, menimo, da bi se moral uspešno lotiti tudi poenostavitve postopkov in izboljšanja strokovnega svetovanja za črpanje evropskih sredstev. No, naloga, ki pa pravzaprav ni naloga njegovega ministrstva, ampak drugega ministrstva, je pa v pristojnosti vlade, bi pa tudi temu področju pomagala, da bi bilo uspešnejše, je pa ta, da se čim prej, ampak res čim prej in resno potem tudi oblikujejo pokrajine in da se ta projekt izpelje tudi do konca, da ne ostane le na papirju.